Kaj se skriva pod papirjem? Ne boste verjeli, če bom jaz tale papir popopral z železnimi opilki, se opilki uredijo vrste, s čimer dokazujemo, da okoli magnetov obstaja nekaj, če mu pravimo magnetno polje. Tukaj se nahaja podkast magnet, se je njegova oblika izrisala, tukaj se pa nahaja en paličast magnet, ko se tudi prelevil kosmatinca, ko ga bom posul z opilki. Pa to še ni vse. Mi potem ta polja ponazorimo s silnicami, različnimi silnicami, torej troje silnice rišemo od gravitacijskega polja, električnega polja, to, kar imate silnice magnetnega polja prikazane z železnimi opilki. Če železne opilke vzamem stran, boste mi seveda verjeli, da je spodaj paličasti magnet. Pardon, tukaj je podkasti, tukaj je pa paličasti. Ampak, če pa nad oba magneta še dam takole ploščico, v kateri so koščki železa, se prav tako ti koščki železa postavi v smeri magnetnega polja, bom celo tukaj prikazal z dvema najprej. Torej, kot vidite, tukaj grejo v loku. V loku, tu so. Tukaj so ravni, tem, ko so silnice ravne, pravimo, da je polje homogeno, tukaj zadaj pa so silnice spet ukrivljene. Če pogledamo silnice nad paličastim magnetom, pa izgledajo malce drugače, so ves čas ukrivljene in grejo od po domače severnega magnetnega pola proti južnemu magnetnemu polu. Torej, pokazali smo, da v okolici magnetov obstaja magnetno polje.